Lepo pozdravljeni, spoštovani ljubitelji in ljubiteljice nogometa. Zadnjih par tednov ste verjetno kar precej zaposleni, kajti na sporedu je svetovno prvenstvo v Rusiji. Izredno veliko zanimivih tekem, nekako ne preveč kvaliteten nogomet, vendar kar se tiče zadetkov in zanimivosti, pa se ne moramo pritoževati. Se pravi, sam osebno, da malce povem mojo zgodovino spremljanja svetovnih prvenstv, spremljam zadnjih, zadnjih 20 let spremljam vsa svetovna prvenstva izredno podrobno. Začel sem s svetovnim prvenstvom v Franciji, sicer sem nekaj spremljal že kot otrok prvenstvo v ZDA 94. Vendar najbolj podrobno sem potem začel spremljati 1998 v Franciji. In do sedaj sem spremljal vsa prvenstva dokaj podrobno. Če sedaj nekako, kdor je spremljal vsa ta prvenstva, lahko ve, da praktično na svetovnih prvenstvih izredno težko zmaga nek outsider ekipa, ki nima zlate generacije, kot se recimo dogaja na evropskih prvenstvih, ko so recimo zmagali Grki in dve leti nazaj Portugalci. Na svetovnem prvenstvu, se pravi, na zadnjih svetovnih prvenstvih, ki jih spremljam, vedno zmaga nekakšna zlata generacija tiste države. Se pravi, res izjemni igralci. Če začnemo kar v Franciji 98. seveda zlata generacija z Zidanom na čelu, z Deschampom, z Barthezom in tako dalje. Nekako povozili so v finalu Brazilce s 3-0. Potem, če gremo še na naslednja 4 leta v Južno Korejo, zopet zmaga izjemne zlate brazilske generacije, seveda s 3 velikimi igralci na čelu, to pa so Rivaldo, Ronaldinho in veliki brazilski Ronaldo. Se pravi, tudi krona te brazilske generacije, se pravi, vedno nekako zmaga ekipa, ki ima res tisto sezono, tistih par let, izjemno generacijo. Če pa gremo potem še 4 leta naprej, pa ena mojih najljubših generacij v zgodovini nogometa, 2006 v Nemčiji, so pa zmagali res izjemna italijanska generacija s enim mojim najljubšim igralcem na čelu, Francescom Totijem, s Pirlom, z Del Pierotom, s Kanavarom in tako dalje, verjetno jih vsi poznate, izjemna generacija, ki so zmagali tisto svetovno prvenstvo. Pa če potem gremo še 4 leta naprej, kot verjetno veste, v Južni Afriki je zmagala zopet ena zlata generacija svetovnega nogometa, to so Španci, z izjemnim Xavijem, Iniesto, Xavijem Alonsom, Davidom Viljo in tako dalje. Da o Casillasu ne govorim, se pravi, še ena izjemna generacija je zmagala svetovno prvenstvo. Potem pa, če gremo še 4 leta dlje, zopet ena izjemna nemška generacija, ena najboljših v zgodovini, ko so zmagali, se pravi, Schweinsteiger, potem Lahm, da ne govorim potem še o Klozetu, ki je najboljši strelec svetovnih prvenstev, da ne pozabimo tudi Ozila in Gediro. Tako da vse skupaj vedno nekako na svetovnem prvenstvu zmaga neka zlata generacija, zmaga nekako skupina nogometašev, ki so zaznamovali tisto obdobje. In če pogledamo letošnje svetovno prvenstvo, imamo tudi par zlatih generacij, ki so nekako pretendenti za naslov. Če nekako pogledamo, seveda belgijska zlata generacija, take generacije verjetno v zgodovini države Belgije ne bo več, z izjemnim Hazardom na čelu, De Bruynejem, Lukakujem in tako dalje. To je res generacija, ki nekako imam občutek, da gre lahko letos do konca, tudi nekako sam navijam za njih, kajti prikazali so po mojem mnenju najboljšo napadalno igro na tem prvenstvu, v obrambi pa je malce manjka. Če potem grem na naslednjo zlato generacijo, to pa je res po letu 98, zopet Hrvati so sproducirali neverjetno veliko količino kvalitetnih igralcev in nekako v zadnjih par prvenstvih vedno jim je psihološko so popolnoma popustili v bojih na izpadanje. Izjemno dobro so igrali, se pravi, v skupinskem delu, potem ko je prišlo boj za izpadanje, pa nekako vedno se jim ni šlo. Nekako spominjajo me na slovensko košarkarsko reprezentanco, ki je prav tako vedno igrala odlično v skupinskem delu, v ključnih bojih pa je vedno izpadla. Do letos, ko pa se jim je nekako išlo, ko so tisto ključno tekmo v četrtfinalu proti Latvijcem zmagali in potem šli do konca in nekako imam podoben občutek za Hrvate, kajti to ključno tekmo proti Dancem, ki bi jo skoraj da izgubili,
po res, res dobrem vodenju danskega selektorja, ki je nekako odrezal hrvaško sredino, dvignil igro, nekako igral na preskok, na veliko prekrškov. In nekako Hrvatje so se zvlekli po 11 metrovkah in menim, da je to velika, velika psihološka njihova prednost. Kaj ti sedaj so res uno prepreko premostili in imajo malce lažji žreb do finala. Tako da še naslednja zlata generacija, da pa potem ne govorimo o zlati generaciji Francozov, izredno, izredno mlada ekipa, praktično na vseh položajih imajo po mojem mnenju enih najboljših igralcev, enega najboljših zadnjih veznih, ki je seveda Kante, potem izredno dober Pogba, da v Griezmannu in Mbappéju sploh ne govorim. Tako da ta reprezentanca ima na naslednjem in mislim, da potem še na naslednjem prvenstvu res, res izjemne velike možnosti, da osvojijo naslov prvakov. Vendar mogoče jim že uspe letos, ne moremo vedeti, vendar Francozi so zopet sproducirali res lepo zlato generacijo, ki po mojem mnenju gre lahko do konca. Prav tako pa imajo izredno, izredno dobro generacijo, ki menim, da tudi na naslednjem prvenstvu in mogoče čez dva prvenstva, to so pa Angleži, ki izjemno dobro delajo v mladinskih selekcijah. Sicer nimajo še tako dobre igre, po mojem mnenju, vendar, ko bojo te igralci dozoreli, lahko gredo do konca. Letos pa se jim je odprl žreb in nekako so premostili tisto blokado v glavi, ki so imeli zaradi 11 metrov, nekako so preskočili Kolumbijo in mislim, da grejo lahko do finala. Imajo res dobro generacijo in še par let se kali. Letos pa, če bojo imeli srečo in zbranost, grejo lahko tudi do finala, kot sem že omenil. Se pravi, če sedaj med temi ekipami nekako lahko iščemo favorite za končno zmago, je pa tudi res, da na zadnjih teh prvenstvih, ki jim spremljam, vedno svetovni prvak na naslednjem prvenstvu popolnoma pogori. Na zadnjih prvenstvih so vedno prvaki ali izpadli v skupinskem delu, edina izjema so bili Brazilci, ki so zmagali 2002 in so potem na 2006 izpadli v četrtfinalu proti Francozom, tako da enostavno breme nosilca svetovnega prvaka je težko braniti in nekako nogomet je tako izenačena in nepredvidljiva igra. Res je širok svetovni vrh, da je enostavno težko ponoviš dvakrat ali trikrat zapored, da si prvak, praktično nemogoče. Tako da je izredno zanimivo prvenstvo. Se pravi, nisem nič presenečen nad izpadom Nemcev, Špancev, Argentincev in tako dalje, velikih favoritov za nekako končno zmago. Tudi Brazilcev nisem nekako presenečen. Če sem spremljal malce tuje medije, tudi precej gledam športni program ESPN, so tuji strokovnjaki nekako napovedovali, da je praktično letos nemogoče, da ne bo svetovni prvak eden izmed peterice, Francija, Brazilija, Španija, Nemčija. Vendar nekako izkazalo se je, da so v igri samo še Francozi, ne vem zakaj takšne napovedi, kajti tudi ostale ekipe, kot so recimo Belgija, Hrvaška, Anglija, imajo izredno dobre ekipe in nekako ne vem zakaj so jih vsi strokovnjaki pred tem prvenstvom nekako odpisali. Tako da bom se pa posvetil v tem videu še posebej reprezentanci Nemčije in Španije, sedaj pa grem na par značilnosti tega svetovnega prvenstva. Izredno veliko golov je padlo na obojih na izpadanje in tudi v predtekmovanju ni bilo malo golov, vendar teh golov ni bilo tako veliko zaradi ne vem kako napadalne in dobre igre, veliko dobrih akcij, ampak predvsem zaradi izrednega veliko števila avtogolov in 11 metrov. Nekako sistem VAR, ki ga sam osebno izredno podpiram, omogoča sodnikom, da vidijo tiste prekrške, ki jih drugače ne bi videli in nekako, če pade 11 metrov na začetno tekme, se mora potem druga ekipa odpreti in enostavno veliko tekem, kot je recimo Francija, Argentina, ki je bila že od začetku 11 metrov, ko se potem odpre tekma in pade veliko golov. Tako da problem je do tistega prvega gola, ko se drži nič, potem nekako ni dovolj napadalne igre. Vendar v zadnjih nekaj tekmah, ko je padla 11 metrov, ko na začetku se potem odpre, je več golov. Tudi veliko je nespretnosti v obrambi, veliko napak, veliko
nekako slabe igre, tako da je precej tudi avtogolov in tako dalje. Naslednja značilnost tega prvenstva je, da je praktično igra na posest, se pravi na posest žoge, na zadrževanje je praktično mrtva, kajti vsi te ekipe, ki so imele največjo posest, Španija, Brazilija, Argentina in tako dalje, so že, tudi Nemčija seveda, so že na avionu oziroma so že doma. Nekako v sodobnem nogometu je najbolj važno, da si učinkovit, da si nekako usmerjam čim hitreje proti golu, tika taka se nekako izgublja in te reprezentance, ki so preveč igrale na posest, ki niso bile dovolj konkretne, so že izpadle. Kar se tiče selektorjev in taktik, sem izredno razočaran nad veliko količino selektorjev, ki so res neumno taktično igrali veliko tekem, neumne postavitve, pri tem so prednačil argentinski selektor, tudi nekaj drugih, recimo nemški in tako dalje. To se je recimo pokazalo pri belgijskem selektorju, ki izredno dobro vodi ekipo, ki spreminja taktiko, ki nekako tudi spreminja postavitev. Če ti nimaš dobrega selektorja, ti tudi dobri igralci ne pomagajo, to se je videlo pri Nemčiji, Braziliji in Španiji. Tako da zelo sem razočaran nad vodenjem nekaterih selektorjev, vendar tega smo že precej vajeni iz slovenske reprezentance, tako da nič novega. Kar se tiče naslednjih stvari, malce bi se sedaj posvetil izpadu Španije in Nemčije. Najprej grem na Španijo, ki so bile v mojih očeh pred prvenstvom, se pravi predanje, so izstavili selektorja, eni izmed mojih glavnih favoritov, kajti pod Lopetegijem so igrali izredno nekako boljši nogomet kot v preteklosti, bolj direkten, z manj komplicirani. Potem pa, ko so nekako po res veliki neumnosti, če mene vprašate, so pred prvenstvom zaradi zamer odpustili Lopetegija, kajti dogovarjal se je na skrivaj z Realom, da bi ga prevzel po prvenstvu. Sicer njegov način dogovarjanja na skrivaj ne podpiram, vendar nekako morala bi ga nekako kaznovati denarno in potem mu pustiti, da vodi ekipo na svetovnem prvenstvu in praktično to je bil po mojem mnenju glavni razlog, kajte ekipa je zopet začela igrati precej slabo, tako kot na zadnjem evropskem prvenstvu. Nekako tudi postavitev sama in nekako izbira igralcev, izbira branilcev, nekako ni bila na njegovem nivoju in enostavno je sledil razpad sistema proti Rusiji, kajti imeli so res čez 1000 podaj, res veliko posež žoge, vendar premalo gibanja brez žoge, premalo nekako direktnih podaj v globino in tako dalje. Ta isti problem gibanje brez žoge pa so imeli prav tako Nemci, ki nekako gledal sem od Nemcev dve tekme proti Švedom, ko nekako niso sploh tako slabo igrali, nekako žoga jim ni hotela v gol in so potem nekako zmagali 2-1. Proti Koreji pa vam kar priznam po domače, da sem bil šokiran, kajti tako slabe Nemčije, jaz ne pomnim v zadnjih 20 letih. Praktično igralci so se sprehajali po igrišču, nobenega odkrivanja, nobenega otekanja, nobenega gibanja brez žoge. Nekako Ozil je nekaj poskušal, sicer je igral po eni strani, je pripravil 7 priložnosti, po drugi strani pa se je sprehajal po igrišču. Tako da prav tako po ostali igralci niso bili nič boljši in bil sem šokiran na tej slabo predstavo Nemčije, kajti Nemčija je mašina, je stroj, ki je ponavadi so igrali do zadnje minute zavzeto, z veliko gibanja, z odzemanja žoge, vendar to proti Južni Koreji pa je bil polom od poloma. Tako da nekako zasluženo so odšli domov. Da potem ne govorim o drugih ekipah, ki so zelo razočarale in nekako predčasno izpadle. Če se sedaj mogoče malce posvetim včerajšnjim dvem tekmam, se pravi Urugvaj in pa Francija in pa Belgija, Brazilija. Včeraj se je pokazalo, da pri recimo, kako se pozna pri reprezentanci, če jim manjka določen ključni igralec. Recimo Urugvaju se je izredno poznalo, da je manjkal Cavani,
Braziliji se je pa izredno, izredno poznalo, da je manjkal njihov izjemno dobri, eden izmed najboljših zadnjih defenzivnih vezistov, Casemiro, igralec Reala. Bil je kaznovan zaradi kartonov in moje mnenje je, če bi Brazilci igrali z njim, bi napredovali naprej, kljub temu, da sem bil nekako za Belgijo, da so mi všeč njihovi igralci, njihov napadalen sistem. Vendar včeraj se je poznalo, kako se jim pozna, da ni bilo Casemira. Nekako Belgija je igrala po pričakovanju izredno dobro, tudi imajo izredno hiter prehod iz obrambe v napad. Je pa šipa pa Belgija precej v obrambi. Nekako prvih 10 minut bi skoraj da dobili 2 gola, vendar nekako se jim je posrečilo, da niso. Zadnjih 15 minut pa so imeli Brazilci 5 res velikih priložnosti. Nekako Belgijci ne znajo najbolje igrati obrambno, vendar kljub temu sem zadovoljen zaradi te velike belgijske generacije, da so se uvrstili naprej, kajti Brazilci bodo imeli v prihodnosti še prav tako veliko priložnosti, kajti imajo res velik nabor igralcev in tudi vsi ti veliki zvezdniki ala Neymar, Coutinho in tako dalje so še precej mladi, tako da kakšno prvenstvo dve jih še čaka pred sabo. Tako da Belgijci zasluženo naprej, kar se tiče Francije, Urugvaj je izredno prijetno presenečenje tega prvenstva, izredna granitna obramba iz Atletika. Tudi v vezni liniji so se nekoliko popravili od zadnjega prvenstva, imajo izredno dobro kolektivno igro, seveda pa v napadu dva izjemna igralca, ki sta jih nekako pripeljala do četrtfinala, vendar če smo na koncu iskreni, tudi ne vem, če bi igral Cavani, še vedno je bila nekako razlika v kvaliteti vezne linije med Francijo in Urugvajem, še vedno toliko na strani Francozov, da so nekako šli naprej. Kar se tiče Francije, gledal sem jih precej, to so res atletski hitri igralci, vendar pa nekako ne znajo igrati na posest. Njihova najboljša igra so te hitri prihodi iz obrambe v napad, ko pa je treba držati žogo, pa niso tako virtuozni kot recimo Španci oziroma tudi Brazilci recimo. Vendar nekako ta igra jim prinaša rezultate, verjetno z tega razloga sem malce razočaran, da Brazilci niso šli naprej, kajti zanimivo bi bila tekma Brazilija-Francija, ker bi po mojem mnenju Brazilci napadali, Francozi pa igrali naproti napade in zanimivo bi bilo, kako bi se ta tekma razpletla. Tako bomo gledali prav tako spektakularen obračun med Francijo in Belgijo. Kaj to tekmo bom podrobno analiziral v prihodnjih dneh. Danes pa je na sporedu, kot verjetno veste, veliki obračun Švedov in Angležev. Švedi, za marsikoga prijetno presenečenje, za me ne, kajti moramo vedeti, da so Švedi izločili najprej v skupinskem delu kvalifikacije za svetovno prvenstvo že Nizozemce in potem še v dodatnih kvalifikacijah Italijane. Po mojem mnenju Italijani in Nizozemci in tudi Amerikanci spadajo na svetovno prvenstvo in nekako ni to, če je svetovno prvenstvo brez Nizozemcev in Italijanov, nekako kar zdi se mi, da mi nekaj manjka. Upajmo, da na naslednjem prvenstvu te dve veliki državi bosta zraven, kajti brez njih ni to pravo svetovno prvenstvo, vendar Švedi z njihovo res pametno igro, glede na to, da nimajo več takih virtuozov, da nimajo niti Ibrahimoviča, izredno dobro igrajo, nekako zgostijo obrambo na pravih delih in potem imajo tudi dokaj ubijalski protinapad, niso to klasičen bunker, ni to samo klasičen bunker, igrajo po svojih zmožnostih in nekako, sicer nisem pristaš take igre, vendar so me kar prijetno presenetili in danes proti Angliji se obeta vse prej kot lahka tekma za Angleže. Če pogledamo nekako kvaliteto posameznikov, bi vsak rekel, v Angleži bojo šli z lahkoto naprej. Vendar moje mnenje je, da se bojo morali za to še krepko potruditi. Nekako Angležem psihično malce manjka, ko dobijo gol, potem nekako popustijo, kot so bili proti Kolumbiji, ko so dobro igrali. Potem pa nekako ne morejo igrati 90 minut kvalitetno, imajo pa izredno širok nabor igralcev, tudi s klopi lahko pridejo 3-4 dobri igralci, tako da prednost še vedno dajem Angležem, vendar bomo videli lahko, da gre zopet v 11 metrovke. Kar se tiče večerne današnje tekme med Rusi in pa Hrvati,
je zopet podobna situacija, če bi seštel kvaliteto posameznikov, Hrvate gladko naprej. Vendar tu je domač teren, tu je nekako menim, da Hrvatom ruska igra ne odgovarja preveč. Igrali bojo seveda bunker, nekako Hrvatje pa nekako lažje igrajo kot to, da niso favoriti, kot smo videli recimo proti Argentini na evropskem prvenstvu, proti Španiji, ko niso bili favoriti, so nekako iz ozadja, tudi nekako s temi hitrimi prehodi so zmagali, vendar danes pa bojo verjetno pod pritiskom zmage, vendar še vedno menim, da imajo pa res toliko bolj kvalitetno ekipo, da bojo šli naprej. Kar se tiče Hrvatov, bom o njih malce podrobne, mislim, da bom kar sedaj povedal, kar se tiče te zlate hrvaške generacije, na kateri jo primerjajo s tisto iz 20-ih let nazaj, 98-ega, ko so bili Hrvati tretji na svetovnem prvenstvu v Franciji. Nekateri pravijo, je bila tista generacija boljša, nekateri pravijo, je bila ta generacija boljša, to izbiro prepuščam vam. Vendar nekako, kar se tiče vezne linije, so Hrvatje res dobri. Njih pa se ostavi, kot sem že omenil v videu, s temi z bolj grobo igro, z igro na preskok, da se jim odreže vezno linijo. Vendar menim, da Rusi niso tega tako sposobni kot Danci, tako da bomo videli, kar se tega tiče. Sedaj sledi, se pravi, danes sledita dva četrtfinala in potem še polfinale Belgija-Francija. Nekako upam, da ne bojo preveč taktične tekme, da bo malce več golov in odprta igra, kot je bila recimo včeraj Brazilija in pa Belgija, nekako v tem slogu. Bomo pa videli, nekako večerne tekme so ponavadi precej boljše kot pa te čez dan, ni pa rečeno. Bomo videli, se pravi, javim se po teh dveh tekmah, Švedska, Anglija in tudi Hrvaška, Rusija. Potem pa še napoved polfinala in me prav zanima, kdo bo letos prvak. Kaj menite vi, ali bojo Francozi se sprehodili do finala, ali so Belgijci sposobni premagati Francijo. Nekako napoveduje se, da bo prvak z te zgornje polovice razpredelnice, se pravi ali Belgija ali Francija, sam se ne bi s tem strinjal, kajti tudi na evropskem prvenstvu dve leti nazaj so vsi govorili, da bo prvak zmagovalec polfinala med Nemčijo in Francijo, pa so na koncu iz ozadja prišli Portugalci in z bunkerjem v finalu zmagali, tako da v finalu bo to tekma od začetka in ni rečeno, da bo prvak Belgija ali Francija. Lahko so tudi Angleži, lahko so Hrvati, bomo videli. Hvala lepa.